imamo ene vrste vegeto, tako cedevito, veš, inštant 10 minut, ne, ja, ker ja. Moram im na nek način v 10 minutah predstaviti mojo predstavo, ne, ja, ja, ja. Malo opodne točke napravo. Super, super. Ponovat ne delam tega, ja, ne, ja, ja. Na odr, če imaš dost časa, ne, ja, če ja. Imaš pa samo par minut, pa je fajn, da imaš malen koncept, ne. No, pa začneva. Danes se pogovarjava tukaj s človekom, ko je začel stand-upom, tako, let nazaj približno? Jaz sem leto dni nazaj začel v Mariboru, v bistvu v KGB-ju, sem pa predtem nastopal performing poetry, torej poezijo in stand-up tudi v Londonu nekaj časa, hodo. Par let, ja. Rene Folker, začnemo. London, praviš, ali kaj? To sem slišal, da si tale ja. David Gorišek intervju, ne, sem ti prej omenil, ja, si tam veliko povedal. David je moj dober prijatelj, delava skupaj, sva tudi en podcast posnela, zelo zanimiv, in sva tam tudi moj London obdelala, ker jaz sem dejansko v Londonu živel 15 let in sem bil en tak imigrant, ne? Ja. In sem se potem, ko me je London izplunil, prežvečil, ne, vrnil Slovenijo, ker sem pač zbolel in ko sem zbolel za rakom, ena posebna oblika, in sem se odločil, da bom delal v življenju samo še to, kar me res veseli, kar bi res rad delal. No, in sem prišel do stand-upa in do poezije spet nazaj, tako da to je to. Super, stari. Spomnim se tvojega prvega nastopa, ki si vse ne šokiral, ko se v enem trenutku potegnil kondom ven. Se spomniš? Ja, ja. To je bilo v desetki. To je bil tak opening joke, ko sem hotel, da se mi ljudje zapomnijo. No, čito se te mene. Si, šokiral si. No, pa drugače imaš tudi ta look, ne, imaš zelo... Veš kaj, moj look je... Bi se reklo. Moj look je en tak, jaz igram na neko mojo osebno zgodbo. Lahko rečeva, da ima en tak rdečo nit... biseksualnosti ali pa LGBT variante, ne, ker jaz verjetno več sem bil poročen, ja, imam ja, ja. Dva otroka, sem se ločil, mi je bivša žena zrihtala zmenek na slepo s tipom, s katerim sem bil 6 let, pol je on umrl, pa sem šel v London, veš, ja, in ja. Imam celo tako kolobocijo, ki sem jo pa zapakiral zdaj v predstavo, ki imenujem Inventura, ne, ja, ker delam ja. Inventura svojega življenja in ljudi želim podbuditi, da bi tudi sami pogledali v svoje življenje, v svojo inventuro, našli, kaj jih ovira, da še niso tam, kjer bi radi bili. Ne? Meni je ta stand-up bistvo ene vrste na recept pisan kot zdravljanje, ena terapija mi je, je to za ja, me. Ja. In bi rad, da ima tudi še kdo od tega, ker tak ego pa nisem, da bi samo zase delal. Super. Drugač, tvoja performanska zgodba, preden si šel v London, si križanke zakupil, ne? O, Marička, res sem jih. Ko je moj partner umrl, bila sem skupaj 6 let, sem bil enostavno popolnoma depresiven, na psihiatriji končal in sem se enega takega obupnega projekta lotil, ko sem imel občutek, jaz sem naslednji. Jutri je lahko konec in bom imel neizživete neke sanje. In moje sanje so bile plato posnet pa najed križanke. In sem to naredil in sem najel križanke, spušil denarja, ampak sem imel duet z Nacetom Junkarjem, imel sem gostjo Helino Blagne, Dario Švajgar, Partizane, Omarja, trebušne plesavke, trebušne plesavce, striperje, vse živo, ja, ne? Sorry, ja, imel sem tipa in bejbo, ki sem se v živo dol dajala na odru, na white screenu, jaz sem repal okrog, skratka, ni da ni, 3 ure, ne? Ja, ja. Ampak, potem sem pa to opravo, meni nikoli ni bila karijera glasbenika interesantna. Evo, komar, veš? Ja, me zmeraj obletavajo. Baš dobro kri. Muhe grejo na direkt, pravijo ja, komar je ja, pa ja. Na dobro kri. O, lepo, lepo. Tako da ja, križanke so en taka izkušnja, finančno ne prav dobra, ne? A kje pa? Križanke imaš recimo lahko 5000 folka noter, jaz imam ne 500 ljudi, ne? Ja, fak, pa taki nas, 10% sem naredil, potem rekel sem, da sem naredil 300 plat založil, sem 30 prodal, pravi foter, tebe pa teh 10% spremlja, ne? Rekel, vidiš, sam si kriv, zakaj pa nisi 3 milijone plat založil? Skratka, tudi moj foter ima ta hecen smisel za humor, ne? Dobar, smisel za humor, dobar. A je še živ? Še živ? Moj foter pa je pred 2 letoma umrl za rakom na prostati in je z mano na vsak ki predstavi, ker sem tudi iz njega joke napravil. Imam en joke o tem, da je šel na pregled, da sicer je vedel, da Maraka ni se hotel zdraviti, pa mu je začela kuzla vrat skakati, bi pa on vseeno šel na pregled, pridel domov pa pravim, kaj so ti pa delali? Pravi, kaj so mi s prstom poriti bezali? In sem mu rekel, foter pazi, to je pa nevarno. Tako se je pri meni začelo. Najprej prstek, pa cela roka. Tako da moj foter, nikoli se nisla posebej marala. Ja, ja. Sem mu na pogrebu, na vgovoru sem mu rekel, dragi foter, nisem bil sin, kot se ga želel in tudi ti nisi bil oče, kot bi se ga jaz zaslužil. Mi pa sta opravila z grdimi besedami, ki so bile in sva zdaj
posumna prijatelja. E, to je super. In ga imam strašansko rad. E, seveda, ne, mislim se, veš, v bistvu starši te nekako oblikujejo, ne, kukar si hočemo to zanikati, ne, v bistvu smo isti. Ne. Zato jaz skozi govorim, moj foter je bil full cool, moj foter je bil dober in to ponavadi govorim, kadar je moj sin zraven, da se bo naučil. A ja, da bo še ur pa odpravljam. Pa vnuke, pa vnuke, ne? Da se prenasam, zelo naprej. Veš, kaj sem se naučil? Ko ljudje pri sebi pocelimo neko rano, jo ne predajamo kot travmo več naprej po liniji navzdol. To je super. In jaz ne delam tega, res ne samo zase. Super. Mi smo imeli neko zgodbo v moji familiji, moški naši familije ne znajo z denarjem. Vedno rabimo žensko zraven, da nam repe poreže, pomaga, pa da. Ti je prece slovenska tipa, zadeva, ne? In ti si najdeš tipa. No in jaz sem si pa našel tako tipa, ki mi je tudi repe rezo včasih. Super. Ja, zelo face fund. Tukaj, Nova tuk osebno govorila, malo stand-up, da poveja kak na svet, recimo. Se pravi, ti si imel teh ful izkušenj že prej z odrom. Ko se, recimo, v tvojih očeh zdaj stand-up razlikuje od prejšnjih vseh zgodb, ko si jih delal? To, kar delam zdaj, je tako iskreno, da bolj iskreno biti ne more enostavno. Jaz ne grem na odr s pripravljenim džavkom. Ja. Imam koncept, vem, o čem bom govoril, ampak jaz začnem včasih na odru govoriti kar nekaj in potem sam sebe slišim. Kaj pa zdaj nakladaš? In iz tega potem napridajo ven najbolj izvirne, pa najbolj osebne, pa najbolj nekontrolirane stvari in s takimi se potem publika najlažje poveže. To je res, ne samo na študirane. Sam ljudje so se prišli smejati, veš, tukaj ima absolut panče. Ne? To je pa umetnost stand-upa, da iz take situacije pol narediš pa džavk na odru, direktno, uživo. Ja, ja. In to je ljudje cenijo. Ne? Ne da samo pripravljene, tudi, seveda, ja, ja, pa taka prava mešanica, veš, neče za kaj si pripravo nekega skeleta, ki mu potem sproti vesiš gor stvari, ne. Zato jaz ljudi odkrat spodbujam iz publike, da me heklajo, ne. Ja, ja. Ker iz tega nato je potem pa najboljše stvari. Ne? Ja, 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 če si prisoten v trenutku, to je the best. Ja. Jaz sem bil učitelj, veš, jaz se ne bojim publike, jaz imam to malo prednost mogoče, ja, ne. Ja. Da imam eno rutino za sabo, ne. Enih 25 let v bistvu, in v Sloveniji in v Angliji sem poučeval, ne. In mene težko kdo iztiri, ne. Ja, ja. Tudi zgodovina moja, zgodba moja je tako bogata, da se lahko za 10 sekund zmrzneš, ne. Ja, ja, zdaj, ampak popremo dalje, grozno, ne. Ja, ja. To je tudi zelo važno, ne. Na odri se ti zdi, da, a veš, recimo premiki so te ena stvar, ne, kako z roko mahaš, misliš, da ful mahaš, pa si v bistvu bolj kot ja prmahskost, ne. Druga stvar je pa ta tišina, ne. Ljudje se ful bojimo tišine na odru. Res je. A veš, v glavu imaš, da si 2 ure že tih, ne, pa ko gledaš po posnetek, sem pa 3 sekunde blek in sploh nimo teče, ne. Jaz sem dal ljudem na svet, jaz imam en take moj zaščitni znake pa hlača na odru. In sem ljudem rekel, glavni strah je tistih, ki bi radi šli na odr pa govorili, ali poslovno, ali zabavalo, ali kot stand-up, se ni važno, ponavadi se bojimo, da bomo pozabili. In jaz sem vzel pahljačo in na pahljačo napišem oporne točke, ki izgledajo kot vzorec pahljače, pa ni. In kdo se lahko naroči na kitajsko pahljačo z trgovine, pa si napiše gor, lahko gre tudi na odr pa dela stand-up. Torej, oporne točke niso slaba stvar, iz njih se da celo narediti rekvizitko, če fazi. Ja, ja. Torej, ne skrivati nervoze, ne. Reč, jaz sem danes ko nervozen. Moj prvi stavek na moji predstavi je bil, jaz sem danes ko nervozen, da sem dobil celo drisko. Če ne bi imel driske, si ne bi šel ob 4 prežganke kuhat. Recimo, ne? In to je bil moj otvoritveni stavek, ki ga sicer ne bi bilo, če ne bi bilo res. Ne? In to imam jaz pri sebi, eno tako stvar zdaj, cenim, da se ne bojim več publike. Ne? To je super. Tudi, ki je bil moj prvi nastop, si tudi ti nastopil in se prav spomnim, si bil... Tega pa se ne spomnim. Seveda, da ne, se ti si jih imel tudi že kar nekaj, ampak si me potrepljal po rami, nek si videl, da imam tremo, ne, in si rekel, vse bo v redu, sam pet na odr, ali nekaj tazga, in sem šel gor. In pa se spomnim, tudi bil tudi en kolega tam v publik, Hinko, in rekel, stari, no, zdaj se pa tako začne. Vidiš, Reneja, ne, tudi pač ni vedel, kdo si, rekel, iz Maribora je pršel sam za to, da je nastopil teh 10 minut, ne. In smisel pisa, sam res, ne? V bistvu se, se voziš več 2 ure v eno smer skor, ok, ne, z Maribora, ne? Ampak zato, da imaš 10 minut publike. Res je. Za svoji tale stand-up, a? Najprej ti hvala za to, kar si povedal, ker to je res lepo slišati, ja, ne? Ja, ne, si... Ker to je pač moj, veš, ta pedagoški princip neki, tudi očetovski, whatever, ne, a veš, ja, ki ja. Me ne spusti, ne? In jaz pač to tako komuniciram z ljudmi, vse jih tega tudi ne vzamejo tako dobronamerno, ne? So, da eni se te bojijo lahko, ali pa kdeki, ja. Lahko malo, kakorkoli, ne, ampak jaz dejansko ja, ja, ja. Želim ljudem dobro, ne? In ja, te zasvoji, definitivno. Tudi moje razmišljanje se je začelo dejansko... razmišljati v smer stand-upa. Meni je zdaj vse smešno. Ko sem bil v bolnici, sem začel razmišljati, ker je bil ti poleg mene brez noge in se je zbudil in sem mu rekel, živjo, jaz sem Rene, kaj pa tebi fali razen noge?
A veš, in pa smo se nasmejali, smo povedali, da delam stand-up in mi je dovolil, da ta joke zdaj uporabljam na odru, ne, a veš, ampak nimam več filtra, ne, vse, sem štopal v nedeljo z morja, so me peljali eni tipi iz Maribora in se je tako vlekla od meje do Lucije pot, sem rekel, mater, voziš počas, ja bi zdaj že peš bil v Luciji, a veš, so spet režali na ta ja, način, ne. Ja, ja, ja. To je dobro, to je dobro, pa un tip na rab tuk štomfo kupovat, ne? Ja. A veš, tudi to je nekaj... Ne, hec o tem, da ko govoriš iskreno iz sebe, ko imaš svojo zgodbo, ko se ne rabi zmišljevat pa lagat pa se bat, da boš pozabil, greš pa se spustiš, ne? No, kdaj tudi pretiravanje na škodi za humor, ne? Gotovo da, veš, to, gotovo ta vožna, ne, bi že prej prešpršil, to ja, je en primer ja. Pretiravanja in to je smešno, ja, ne? Ja, ja. Tudi to je smešno. Ampak, ko ti na misel pride, imamo ponavadi filter, ki prefiltriraš, kaj smeš reči, ja, ja. Kaj lahko, ne. Ne, vse moraš ziniti. Potem pa se pogovarjamo naprej o posledicah. Ja, ja, ampak ja. Dejansko ni, to ne Patlič, recimo mi je rekel, da občuduje, da ne priznavam tabujev. Sicer mi je potem tudi rekel, ne, v zadnjem stavku, ženska duša te ne zanima, samo pička, premalo. Ampak jaz sem pa svega tudi žok naredil, sem rekel, ampak to je za enega Pedra dober kompliment. Še veliko strejto bi se na tem pohvalilo, pa se ne morijo. No, pustimo, biseksualno sem mislil tvoje obenite. Ja. Ampak si bil tudi izjemen aktivist na LGBT sceni v Sloveniji, ne? Absolutno, tudi v Tiffany sem vodil na Metelkovi, prvo gej sauno sem odprl, K4 sem vodil, za Ljubljanco sem imel lokal LAN, takrat sem imel, zdaj je Toast. Tako da ja, imel sem v obdobje, v bistvu, ko sem bil pa tudi ene vrste podjetnik, en tak Pink Mafia. Ja, ja. Ja, ja lepo obdobje, lepo obdobje. Mislim, delaš tudi kaj iz tega material? Tudi. Ni tabujev. Ampak, veš kaj, moja zgodba je v bistvu samo neke vrste ilustracija nekemu motivacijskemu nastopu, uro in poln, v katerem ne želim jaz zakriti svojim egotom poslanstva predstave, ki je spodbujati ljudi, da se vprašajo, kaj bi pa jaz delal, ja. Kaj pa je moja inventura, kaj mene ovira. Ne? Moja zgodba je pa seveda ilustracija, ker sem rekel, če bi kdo lahko želel nekaj skrival, bi to lahko jaz, če bi hotel skrivat. Ne? Ker zdravi smo tako, kot so zdrave naše največje skrivnosti. A, lepa. In telo se sliko preodzove in te enostavno ustavi in te blokira. In mene je rak blokiral, ker sem enostavno živel neke vrste nezdravo življenje v Londonu. Ne? In komedija pa ne more biti nezdrava. Zdrava je za tega, ki nastopa, zdrava je za publiko. Definitivno. Plus in plus da plus in to je to in super, konec. Ne? Super. A si tole inventuro pisal takrat, ko si se zaprl v lokal za en mesec? Da malo nahit še to pove. Jaz sem se v Mariboru odločil napisati knjigo, izbrati svojo življenjsko zgodbo in sem se zaprl mesec dni v lokal. Salon se imenuje oziroma včasih je bila velika kavarna. In sem sprejemal obiske in so ljudje prihajali, ki jih nisem videl po 40 let, na ženska je prišla z botelko, je rekel, se ti zahvaliti, sem ti prišla zahvaliti, ker si moji sestri življenje rešil. Ko smo bili stari 10 ali 12 let, je menda v dravo padla, smo šli domov in jaz sem noc skočil, sem ne vem potegnil. Ne? Če bi to dan se zgodilo, bi snemal verjetno. Ne? Tako da, iz vsega potem bi se lahko joke narediš. Ne? Tako da sem potem mojo življenjsko zgodbo v enem mestu ne tak zbirk naredil in dnevnik sem si pisal, ne, in potem na podlagi tega zdaj pišem knjigo. Predstava je pa v bistvu še dodatno raziskovanje, ne, tega, kaj se je dogajalo. In nisi zapustil tega prostora, ne? Enkrat na teden sem šel domov se stuširati, pa nazaj sem prišel. No, vse tam sem imel tudi tušnar, baš, ne? Ne, v bistvu je bil lokal z WC-jem sicer, ker sem se splahnil vsak dan malo, jasno, ja. Ne, ampak domov sem šel pa dobesedno stuširati, se preobleč pa nazaj, ne. Ostalo pa sem vse tam seveda počel, kuhal, jedu. Prinašali so mi hrano, vse živelo, prav lušno, spal tam, zjutraj ob dveh nekdo na okno potvrkal, sem ga noc spustil, se pogovarjala, klavir so mi škodili špirati pol noči, bomba, res izredna izkušnja. Tukaj dejansko ugotoviš, kje imaš te prave prijatelje, ne? Pa ne samo, da imaš prave prijatelje, ti tak ali tak nikoli ne odidejo, včasih se malo potuhnejo, pa se omaknejo, ker ti pač dajo prostor, pa ker rabijo, ne? Ja. Ampak pojavijo se tudi novi ljudje, ki jim... Jaz sem se vrnil z Londona in sem imel malo panike, kako bom ustvaril spet nov socialni krok. In sem se do tržišče in sem se začel malo tudi oblačiti, pa afnat po ulici, pa v štiklih. Ja. In Maribor me je posvojil tik-tak, ne? In to je fajn, ne? Samo straha, ne, ne? A je močna ta LGBT skupnost v Mariboru? Ne morem, da je močna, pa da je sploh opazna, ampak jaz enostavno
je več kot osebno ne potrebujem. Bi bil pa zelo vesel, če bi lahko pomagal graditi neko prepoznavno sceno. Ne? Ker mi to stari smo dovolj pokvarjeni, mi bomo preživeli brez problema. Ja, ja. Dejansko meni gre v veliki meri za mlajše LGBT osebe, ki dejansko se iščejo in ki se še zmeraj skrivajo, nimajo kam, ne? Vse po luknah vlačijo in po parkih in ne vem kaj. Ne? No, čeprav zdaj narbaš je lažje, kakor bi bil, ne vem, ti v svojih 20-ih. Seveda je, ne? Seveda je, pa vseeno. Kdaj si doril to zgodbo? To vsakemu staršu rad rečem. Ja. Tvoja dožnost je otroku pri 14-ih, 15-ih reči, prosim sedi, nekaj bi te rada povedala, povedal. Zdaj pa tako. Ne glede na to, koga boš ti v življenju imel rad, koga se bo zaljubil, boš to fanta, bo punca, ali boš sam, ali briga me, kaj bo, vedi, da jaz sem tukaj. Mogoče mi ne bo všeč, mogoče ne bom najbolj srečna, ampak se bom potrudil, potrudila za te, ker tvoja sreča je meni najbolj pomembna. Tako da ne se mi bat poveda, če se ti kaj dogaja v življenju. Če se ti ne, tudi vredi, da imaš pač dolgocajten life, ne? Ja, ja. Ampak, če imaš dvome, starši morajo sešti k otrokom, pa mu dati naprej vedeti, nič ni narobe. Ne pričakovati, da bo 15-letnik dovolj zrel, da bo staršem razlagal, ker ne ve, kako ga bodo sprejeli. Mislim, vse ljudje v svojih 20-ih se še kariše. V bistvu se cel življenje malo išemo. Seveda se, seveda. Le, kdaj si pri kukih letih si začel stand-up? Ne? Pa, ja. Če bi ga prej odkril, narbaš bi drugač bilo. Ne? Verjetno. Jaz recimo sem imel prvo fizično izkušnjo z moškim pri 33. letu. Super, vidiš. Kriso so v leta. Ja. Samo za mene so rabili samo en žebo, zanj ga so rabili tri, ne? Ok, dobro, lepa. Tudi vsega imam potem celo zgodbo narejeno. Ja, ja, ja. Stand-up pol praviš, mislim pol, a si to predstavo v bistvu naredil tako, da si te dnevnike nekako zbiral, pa si gledal zanimive stvari oziroma smešne stvari, kako tudi si naredil predstavo recimo? V glavnem sem razmišljal, o čem bi govoril, o kom bi govoril, ko samo o sebi ne moreš, ne. No in sem se odločil, da bom vključil vse družinske člane in tiste ljudi, ki so name vplivali v življenju. In ko imaš enkrat več ljudi, se pa začnejo pojavljati, ne, takoj stvari iz preteklosti, ki jih je stara mama rekla, ki jih je star ata rekel, nekaj, kaj te mama nekoč povedala, je rekla mama zadnjič po zimi, je bilo nekaj dvakrat zakleni nocoj, ker je mraz zunaj, ne. Ja, jaz sem seveda pozabil zaklent, pride zjutraj, pravi, nisi zaklenil s noči, kaj če bi kdo prišel notos, nekaj mama tako se zmenva. Če je mlajška 50, je mojče, ne pa tvoja, prav. In to so take majhne zadeve, ne? Ja, ja, ja. Ki pa dejansko funkcionirajo in ki so iskrene, ne? Pa ja, resnične. Ja. Koliko, mislim, rekel si, da nekdeš njih ful prepravljen na odr, čeprav nekaj upobnik točke imaš, ne? Koliko punchline imaš dejansko naštudiranih, da veš, da se ti bo ljudje smejali na tistem, na tistih besedah? Kadar vidim, da se ljudje ne smejajo, enostavno posežem v mojih hladilnik preverjenih for, pa dam dve, tri ven, pa se ne smejijo, potem pa se lahko spet privoščim. Mal, mogoče ja. Nekaj edukativnega ali pa nekaj, kar bi rad jim podstaknil, poleg humorja. Ne? Ja, ja. Tako da, glede na temperaturo v publiki bi lahko človek rekel, ne, potem tudi jaz grem, časi grem brez aplauza kar nekaj časa. Ker če je tudi, če je tišina, ne, ljudje pravijo, kadar se smejimo in ploskamo, ne se zabavamo, kadar pa utihnemo, se pa ponovadi učimo. Ja. Pa ne bi pa bil rad preveč pameten, pa preveč nekaka, veš. Ne, se glih to, veš, sem zajeban je tle, ker publika se pač razprostit, ne? Ja, a, ja. Veš, ni naša naloga tle, da jih zdaj izobražujemo v klimatskih spremembah, lahko naredimo pa par jokov na to in prek tega. Tako, ne? In jaz v tem smislu delam, ker ja. Vsak tak resni del zaključim zmeraj s pančem, da se ne smejajo. Ja, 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 ja. In to je bistvo, ne? Ja, ja. Kako kaj nastopaš po celi Sloveniji zdaj? Veš, kaj sem začel, se pravim, lani septembra, šele v KGB z Davidom Gorinškom in sem nastopil enkrat na teden na teh naših outmigacij, imamo en tak open mic. Sem bil enkrat, ja. In pol parkrat v Činčinu, parkrat v Desetki in to je v bistvu to, nisem veliko nastopal, ker sem enostavno čakal na to predstavo, ker če jaz lahko zdaj sem samo zavestno na odru uro in pol, potem lahko nastopam kjerkoli druge za 20 minut, za pol ure, jasne. Za kakorkoli pač. Nisem pa imel izkušnje več kot 10-15 minut do zdaj, razen enkrat v Mariboru 45 minut, kar je bilo fantastično, ker če tudi kaj spustiš, kaj zamutiš, greš pa nazaj, pa popraviš, pa je na izi. Ja, ja. Ker če imaš pa tukaj, recimo v Činčinu imam na svoj 10 minut, verjetno, ne, moram biti pa že ena taka cedevita, ena taka vegeta, ne, koncentrat, ja. Moraš se držati nekega reda, ne. Tukaj greš težko improvizirati na odr. V uri in pol pa nima smisla imeti teksta, ker posebej dramski igralec, ki nekaj interpretira, ker v končni fazi stand-up je živa zadeva, ne? En tak free form je meni bliže kot pa trrrr koncept, ne?
Imam pa dejansko narejen en koncept rap in glavo, recimo. Ja, ja, ja. Se sedit, ja. Kaj je recimo en izmed treh najljubših na svetu, ki si jih dubil Tadeja Toša, kakor si delal tole predstavo? Jaz sem Tadeja prosil, če mi pregleda moj material, moj tekst, mi je napisal, da sem bolje pripravljen, bolje spisan, kot je bil on, kar je lep kompliment. Ja. Potem mi je rekel, da mu je všeč preplet med politiko, predsodski in poredno svobodo. On moj kot Marij rekel, poredno svobodo. In na koncu mi je napisal, da moja zgodba je res nenavadna in mi odpira veliko vrat. Tako nakazal mi je, in na koncu je najlepša rekel, Godspeed, dobrodošel. Ja. Wow, ne? In kot je taka kapaciteta to da, je težko neresno vzeti, ne? Čeprav sam veš, da to res rad delaš, potem ti pa še nekdo tak pokima, ne, a veš, in sem res hvaležen, da si je vzel toliko časa in pogledal, ne. Mislim, tudi je res legenda in če ti on reče, da imaš nekaj kul, ne, pa je to treba delati na tem, ne. Je celo poklical v KGB in vpraša, kako je bilo na moji predstavi, na premjeri, recimo, ne, mi lasnica ja. Povedala, kaj pa dol, človeku, ne, a veš, ki ima verjetno kaj drugega početi, ja, seveda, ne. Ampak... Mislim, zelo vsestranski človek, absolutno. Povezuje in še komedija in tako naprej. Njegov Bob Leta, mislim, to je taka legenda, to je ko Rike Žervenaš, ne, veš, to ja, je, ja. To je absolutno primerjava lahko. Mislim, tisti je grozen, ker ne vem, skoraj se že to pogovarjali, ampak težko je samega sebe nadgraditi vsako leto, on je pa par let zaporedoma to vodo. Ne. Leto sem celo jaz nominiran za Bob Leta. Se zabavljaš? Ja, imam izjavo v večeru. Kaj si prebil? Na Gay Pride-u smo imeli en intervju in sem zapisal, oziroma se mi je zagovorilo, zareklo, da, ha, a veš, da zdaj pa ne vem, čistega citata pa imam, poišče na Bobu nekje, ne? Bo dala link dol, od spodi pod video, ha? Ja. Pa ne si folk, a to je glasovanje, ne? Ja, nekdo, ki res ljubi, ne more obsojati nobene oblike ljubezni, v tem smislu nekaj je bilo, no. Vsi trije poslušalci in gledalci tega lahko glasujete za Bob Leta, ko bo konc leta, ne? Zdajte, bom pa malo popravil, verjetno jih bo veliko več kot trije, ne dobro, se bat ne. Svoje lastne veličine, to sem jaz dolgo delal. Ne, se ne bojim, samo... ne veš, kako pomembno delo ti opravljaš. Ja, ja, v redu, ja. Ja, ja, vidiš, kaj, ne se dela tega, seveda, ne bom ti dovolil. Seveda, da ne znam komplimenta spred, povem ja. To, ampak vem, da več ljudi to gleda, oblada do statistiko malo, tako da... Da se res bojimo. Ja, ne, seveda, se lažje izolirati. Znanje sami sebi tudi dati, ne? Seveda, seveda. Je pomembno. Ampak je pa ful dobro, ko to delamo na odri. Je, ampak na odru lahko dejansko izpadeš malo aroganten. Jaz že izpadem časnega aroganten. Ampak jaz hočem, da ljudje to aroganco vzamejo kot nekaj pozitivnega, kot samo zavest mogoče, ne kot aroganco. Ne? Ja, ja. Kot nekaj, kar jaz pri sebi zdaj gradim. Če pa sem sta 56 let. Tuk si stor ali kaj? Ja. Zgledaš mlajš. In hvala, hvala. Ja, kako? Ja, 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 vrede, no, a veš, jaz se začenjam na novo graditi, jaz sem se naučil. Treba je ubiti človeka, za katerega si bil rojen in vzgojen in ustvariti človeka, kakšen bi rad bil. In če imaš koga, ki te bo gledal, pa te bo kopiral, si pa še nekaj več naredil, ne? Jaz imam sina, imam vnuka, a veš, imam zgodbo, ne? In ne delam res ne samo zase, ne? Ja, ja, to je super. Moji bivši učenci me na Facebooku zdaj spremljajo, so zdaj stari 40 let. In ne da bi samo pohvalil, ampak se mi zahvaljujejo, kaj sem jim dal pred 30-timi, 40-timi leti skoraj, da, ko so bili v osnovni šoli in da se še zmeraj učijo od mene. Mislim, veš, niti vseeno, ko to prebereš, ne? Jasno, mislim, vseeno, to je neka težka pohvala za tvoje delo. Nezavednega, v bistvu nekdo, ki se nikoli ne javi, te nekje v temi medmrežja spremlja, ne? Tako da, odgovorno se tudi precejšno, ne? V bistvu imaš ful publike, pol ti potencijalne ja, zdaj, ne? Ja, imam. Zato, ker si cel življenje bil aktiven in... Tako. To je dobro, to je dobro. Že pravi, za uspeh čez noč potrebuješ vsaj 10 let. Ta je dobra, ja. Ta je dobra. Ne, ta to je ni, dobra. Ni iz trte zvita, brez kaj bi da ne. Ja, ja. Super. To glasbeniki najbolje vejo, instrumentalisti, ki se učijo, ne. Leta in leta in leta, ne. To je tudi razlika, recimo, med stand-upom pa glasbo, ne. A si kaj glasbenika ti? Mislim, ne, če sem pravno glasbenik, sem pa na plato posnel, za Omara Nabarja sem napisal par tekstov, vse, kar si želiš, recimo, to je moj tekst, pa polje tvojih sanj, pa par stvari. Sodeloval sem z Magnifikom, ki me je tudi pohvalil takrat in mi je celo dovolil, da zaključim mojo predstavo z njegovim komadom. Gospod Težko sem ponižen, ker je prav primeren zraven za mojo predstavo. Tako da glasbo slišim, jo imam v šestu. Ne igram pa inštrumenta in nimam, jaz imam veselje do posluha, recimo, ne. Sem pa v neke vrste reper oziroma interpret svojih lastnih besedil, to pa sem. Ne, zato, ker je inštrument, ne, tako da v bistvu se naučiš neke brezvezne lestvice in to morajo starši trpeti doma, ne.
pa enkrat začneš igrati glasbo, ne? Ampak moja, to traja veliko let, ne, teh nekaj. Moja hči je končala srednjo glasbeno, ko smo jo dejansko silili, ko je končala, je dobila zicleder, doštudirala magisterij iz Amsterdama, ampak gitaro je v kot postavila tisti dan, ko je dobila diplomo in je nikoli več prijela in pol podarila nekomu. Ampak dobila je pa neko strajnost, ljubezen do glasbe, muziciranja, pa se ni razvila. Ne, ker ste napad nima tega, ne? To ne možeš doma vaditi. Ne? Preprosto rabiš publiko. To je res, hkrati pa je doma ene vrste laboratorij lahko, če recimo zabavaš družinske člane, prijatelje, znance, če se jim tak vic mohar rečemo, ja, ja, ja. Ne? Potem imaš nek potencial že verjetno, ki pa ga je treba potem kultivirati, da je pač primeren za na odr. Ne? Ja, ja. Kdor na privatni lajfu ni smešan, na odr ne more biti. No, čeprav jih poznamo tudi take. Ne, to so potem interpreti, ne? To potem niso komiki. Ne, pa težki introventiranci, ja, ko dejansko sam na odri zažarijo. Ja, okej, okay, mogoče nisem poznal veliko jih, ampak jaz mislim, ja. Da ne more biti, nekdo se ne more samo priklopiti za na odr. Dvomim. Ali pa? Mislim, ali možno, pa? Možno, možno. Ne, je pa res, da tlele je zelo zanimiv stand-up komiki se ment, ne? Ker vsak ima tudi v zasebnem življenju neke dobre zgodbe, ne? A ješ, komedija napade iz neba, ne? Recimo Robin Williams, težka depresija. A tak komik in tak igral za znort, ne? Evo, recimo, ja. Recimo, ne, to pa ne, to razumem, ja. Ja. Sam je tragično končal, jebi ga. Ja. Pozabila ti je začel, kaj je bilo, zato se je obesil. Samomor, tako. Ja, ja, gremo naprej. V Sloveniji še nimamo komika, bo samomor naredil, ali v redu, sorry. Jaz sem bil dvakrat tam, imam tudi tatu na vratu, ki je opozadja na dva spodletela, poskuza samomora. A, res ali ja. Oh, fuck. Ja, upam, da si zdaj v redu. Sem v redu, sem pa obakrat končal na psihiatriji in imam zgodbo tudi od tam in tudi to je v moje predstavi. To šit, stari. Ja, ja, ja. Mislim, to si morate pogledati. Ne, moja predstava je res predvsej terapevtska, moram reči. Ja, ja. In za me in za publiko. Ker govorimo o stvarih, ki dejansko, ne da jih nihče noče govoriti, ampak mogoče nimajo toliko izkušen naši komiki. Koči pači so večinoma vsi starosti mojega otroka, ne, so mlajši od mene, jaz imam ja. Skoraj 60 let, ne. Jaz sem Kobalova generacija na nek način, tudi Kobala imam džavke, ne. Kobal je no. Kar fej starej, ne. Ja, hočem reči, ima mama drugo zgodbo, malo daljše življenjske izkušnje, ne, in tam lahko črpaš potem, ne. Si se kaj zgledoval po Edi Izzardu? Edija Izzarda jaz zelo cenim, v Londonu sem ga samo enkrat živo videl. In ne morem reči, da mi je eden najljubših komikov, strašansko inteligenten in super, ampak ko sem njega videl na odru, ko je imel visoke pete, sem tudi jaz posvojil, da občasno na odru obujem pete, ker mi dajo eno posebno energijo. Zravnajo te hrbtenico, malo si višji, navzdol gledaš in dobiš nek poseben power. Hkrati pa je pri publiki, sprožiš reakcijo, moški, ženska, nekaj vmes, prepovedano, ja, ne, a veš, takoj dobiš tudi vizualni vtis nekoga, ki je malo drzen, ki je mogoče malo pretegnjen, ne? Nekoga, ki je seksualno lahko zmeden ali karkoli že. Ne? Kaj grem v trenerki Adidas pa v belih štiklah pa v navadni majci pa, a veš, pa hlačo, wow, ne? Pa brada recimo. Ne? Pa nima to pravzaprav nobene veze s seksualnostjo samo, kot ima z odrsko provokacijo, bitva, ki je zelo močna potem lahko. Ne? Izard je to, za to smislu, on je v 70-ih tudi nek coming out naredil, ki je prvič šel v dregu ven. Ne? Tako tudi, ja. In je rekel, stari, kaj se mi lahko na odre zgoditi tukaj groznega, kukor sem že do zdaj ni? To sem jaz naredil v Mariboru, ker hodim časih po mestu v res na Šemljenka na Maškara in rečem samemu sebi, če ulica to prenese, ja. Bom na odru absolutno varen. A si imel kdaj težave s temi, ko se že, viole, pa to? Veš, kaj z violami se včasih srečamo tam na pošti in tak beckirku v Mariboru mislim, par je in me malo oblajajo, jaz se jih nazaj naderem, in potem reče, zdaj pa boš papir plačal, zato ker se mi ožalo in se sedemo in se porežimo. Ne? Hoda, jaz si ne dovolim, da bi me več kdorkoli zasmehoval, zasramoval, da bi me, v angličtini se reče intimidate mi, ne? Ja, ustrahoval. Ustrahoval, ne? Ja. Dejansko ne udarim nazaj z neko agresijo, ampak s humorjem, s smehom, z neko tako, ono, ne laskaj si, nisi moj tip, ne, si premlata, pa nekaj, a veš, karkoli, nekaj se laskaj si zmisliš, ja, ja. In ljudi cenijo, ko se jim ne pustiš, ne? Ko se odzoveš na en tak svojski način, ne? Je pa res, da so pa zoprni, ne, kot rek časih, to pa je res. Da, ja, ampak ne, to sem mislil reči, ne, ne vem, zakaj ta kompleks mariborski stari našteka. Mariborčani so meni prav super ljudje, imam enega prijatelja, ki se iz Dolenske preselil v Maribor, ima Krštinca Andrej, zdaj ima je ono kuča v najemu, pa pivarno ima tam. A, okej. Okay. In stari tam, sem bil pri njem parkrat, stari folk je the best. In, ja, ja, ja. Veš, se odprejajo. Jaz sem v violah tudi par džokov na predstavi, pa o ženskah.
ki so krive, da hodijo viole nepotešene na tekme, pa so potem tam zaradi tega zoprne. Da, če hočeš kaj več o violah, pridite na predstavo. Tudi z majčkih je nekaj. En hrvaš komik, ali kjer jemo, da to moraš biti res ta prava dec, da v violični srajcu lahko hodiš? Pravilo je bilo nekoč, da je bila roza barva moška barva in modra ženska in pol so se zadeve zasukale. Viktorijanci tam nek se obrli. Ja, veš kaj pa je tudi zanimivo, zdaj, ko sem v Hrvata, jaz sem tudi malo jugonostalgika v bistvu. Ne? In v tem mojej predstavi sem eno mojo nostalgijo, jezo, žalost za razpadom Jugoslavije, sem v bistvu strnil v eno tako 3-minutno performing poetry pesem, naslovom Pleme o Srbih, Hrvatih in Slovencih. Ne? In je tudi zelo, zelo palila zadnjič. Oblečen pa sem bil, na tej predstavi sem oblečen v kombinezon, ki sem ga kupil, ko sem bil star 14 let, tako da je, če je stara Jugoslavije, toliko kvaliteti, ki je Jugoslavija proizvajala. Jaz pri 56 nastopam v kombinezonu, ne, prav firma Tins, iz Lana je zadeva in je z mano bil v Londonu in je enostavno neuničljivo, tako kot smo ljudje, ki smo bili rojeni leta 63. Ne? Super, super. Tak malo partizanski, diverzanski odnos tudi v tej moji predstavi pokažem. Ne? Ja, si v Britaniji šel, ki gledat stand-upe. Tudi izbogovarja bila scena že močna. Sem tudi, glavnem sem hodil na te, recimo temu, alternativne scene, male odre. Tudi nastopal sem recimo v Leicester Square teatru. V Kleti sicer, ja, ampak... Hudost, ali? Ja, in sem poskušal, jaz sem se, na silo sem se na odr dojal, ker sem rekel, če to zmorem, ne? Hudob. Ampak res moraš se včasih, res skoraj da prisiliti, no? A Richarda Herringa poznaš, morbit? Ne, to pa ne. En britanski komik je bil že v 80-ih zelo aktiven, pa v 70-ih mislim, da je začel tam nek. Ma intervjuje v LHRSTP Richard Herring, Square Theater podcast. Ali nekaj tazga. Zabavno dečko. Priporočam, a gledaš kaj druge komike? Gledal sem jih, dokler nisem začel bolj resno nastopati. Potem pa sem imel nek nepotreben strah, da bi lahko koga oponašal. Zgodilo se mi je tudi, da sem kak joke pobral in sem ga hotel poosebiti. Jasno, ja. Pa sem se malo uprl temu, čeprav na dva imam, ki sta zelo dobra, ampak povem, kje sem jih dobil, povem, da sem jih priredil na mojo osebno zgodbo in nočem kras, ne, tudi to je brez veze. Ne, ne to se nas ne delati. Ne? Se pa zalotiš, ne, da je kdo tako dober, da ti je tako fajn, da ti je tako blizu, da bi pa kar malo ne prevedel, pa kolo brno, ne. Se to je načeloma naša naloga, ne, da si izmišljuješ neke stvari, ki se ljudje tudi poistovetijo z njimi. Zdaj pravim, da je moja zgodba osebna je tako unikatna, da je lahko kobal prevedel kitajščino, pa se bo vedel, da je moja, ne. Ne, Unmara je italijana. Zdaj imam strašansko rad kobala in mi je tudi dal na svet, ko sem bil lani na predstavi njegovi v Mariboru, ki je Martina Ipša organizirala in sem rekel, daj mi povej, Boris, no, jaz se zdaj malo bolj resno lotevam stand-upa, daj mi na svet. Je rekel, vzami mikrofon, pojdi na odr, govori, če imaš kaj povedati, te bodo poslušali. On očitno nima več pa ti zupravajati, ne, ampak jaz sem potem rekel, Boris je zajebal, definitivno narobe je, kar je naredil, ampak on se je opravičil, vrnil je denar in on je spet moj vzor, ker noben naš politik, noben tankun, noben gospodarstven tega ni napravil. In nov slovenski pregovor sem sklepal, ki pravi, če zajebeš, bodi vsaj kobal. lepa. Ne? Tako da jaz sem kobal rad, ampak ne moreš pa zdaj pozabiti, da pa je naredil neumnost. Ne? Ja, to pa nikaj. Mislim, jaz sem slišal neko zgodbo, da je tip v bistvu hotel zajebat tune, ko to berejo, ne? Pa je zelo slabo odvazo. Ne? Bla, ne? To ne bomo kupili. Pač, zajebo je nekaj ampak, in fora tem, da je tip naredil prav. Ja, če bi rekel, ko je zmagal, pa so rekli, zmagal si, evo tega napad, rekel, a ne bomo tega delali, jaz sem to prevedel. Če bi se to zgodilo, kao podol. Je car stari. No, pa nikaj. Ja. Ne, tako pa ne, tega ne kupim, no. Ja. Ga vam pa rad in je naredil kariero in je za nazaj, ne, če gledaš, slučajno obsoja. TV Popper pa vse to, veš, koliko vse nam je dal. Halo, izreden. No, greva še malo htep nazaj, ne? Prav, od kobala k men. Če bo kdo kdaj kradil joke od Folkarja, bomo to objavili na internetu in ga bomo linčali, ne? Javno, ali autorske pravice pridržane. The best, ne? Zdaj, kakor imaš tole inventuro, ne? A si že razmišljal o naslednji predstavi? A veš, da sem. Ker se je toliko materiala mi nabralo, ki nekako ne paše noter, ne? Ja, ja. A veš, zdaj se... Težko reče, zdaj sem pa nekaj naredil, da bom pa nehal razmišljati kot stand-up komik, ne?
Ne moreš nekati, in potem se nekaj nabira in potem se zapisujem. Ne? Jaz sem bil na morju čez vikend in sem rekel, zdaj še lever, ja, razumem, kaj je globalno segrevanje, kako se ga ljudje lotevamo na različne načine. Ležal sem v viseči mreži, z ene strani zaliva sem slišal smoke on the water, the fire in the sky. Takoj sem videl oni hurikani naprej, pa goreča zemlja, na drugi strani pa z druge terase sem pa slišal neki Beatles tribute band, ki so se drli, won't you please, please help me, help you. Veš, in take sviče potem prihajajo non-stop naprej, ne? Ja, ja, hudo stvar. Tako da gre lahko zdaj nazaj v šolo, ker zdaj je že prijetnih 15-20 stopin, ne? Tako da je fajn. Ja, pa malo menj gužve pri Hrvati. Ej, drugače enega producenta, ki sem poslušal, ki je mu predavanje na Berkliju in je dal na svet, da v bistvu ljudje, ko delajo plate, ne delajo tri plate hkrati. Hvarate, da napišeš ful materijala, ko zložiš uno, kar skapaš v eno plato, to objaviš. Pa pa lahko še une dve, če ste dobre. Če pa niste, pa pa stran obstaja važiš. Pravilo. Prva plata te ponavadi izstreli, druga plata je tista, ki ti pokaže, ali si ali nisi, ponovadi ni. Ja, šele tretja je tista, ki te pa potem ustoliči, ali pa te pa ponoma uniči. Ne? Evo, to je tudi pri stand-upu, recimo se lahko navežal, na ta prvih pet minut, ki jih imaš, ne, jih tizda hiter napišeš. Res. Naslednjih pet minut ščiješ kri fucking pol leta. Ne? Res je. A, veš. Lahko, ni ponovno. In tudi v bistvu to, ne, da moraš generirati ful materijala, ful. Zato, da dobiš 10 minut koncentrata. Zato sem jaz zbiral dobesedno in testiral material. Mesec nisem ga zbiral, potem pa več na odru po 10-15 minut. Ampak jaz sem delal v istem placu, za iste ljudi. Meni ljudje hodijo eni že desetič gledati. Mislim, to je zame izreden kompliment sicer, ne? Ja, ja. Ampak zadovoljiti iste ljudi v istem placu vsakič, ne? Pa moram dostati v priznanje, ne? Da mi znese v bistvu. Ne? To je, ko cilje mi grejo gor, ne? V bistvu, ne? Se pravi v bistvu, až da v meni čas imamo zdaj, ja, ne? In da te nekdo prije večkrat gledati, stari, to je hud kompliment, ne? Se pravi, imaš nekaj za povedati. Fantki v Mariboru, KGB-jo, karte prodaja na vhodu. Ja. Filip. Hvala, Filip. Je povabil na mojo predstavo zdaj, na razprodano, ki se je imenovala petek 13. septembra. Mamo, očeta, teto in strica, vsi so karte kupili. On jim je priporočil, da so prišli na mojo predstavo, ki sicer tam karte prodaja. Mislim, kaj je lahko lepšega kot kompliment osebno? To je izjemno, ne? Ne? Veš? To je izjemno. In to ti podaje malo potrditev, ker imam še zmeraj od mojega starega fotra mantro, ki me je zelo zaznamovala celo moje življenje. Moj star foter mi je govoril prvi 15 let mojega lajfa. Iz tebe nikoli nič ne bo. To. Jaz pa na odru rečem, kot prem šampanjec, rečem, star foter, zdaj me poglej, da ne rečem, kakje kletvice, ne? Ja, ja. Pri 56 na odru šampanc, iz mene nikoli nič ne bo, daj nehe, no. Ampak hočem reči, besede so pomembne, ne? Izjemno. Besede, ki jih govorimo ljudem, ne? Ja, ja. Ja, mislim, kdaj treba tudi ljudem povedati, ne? Zdaj recimo ta mladina stari fucking razvajena, koli niso slišali, ne, ne. In se derajo stari tam otroci za brez veze. Šle po Ljubljani to vidiš, te mamice stari, ko rinejo telefone, samo zato dotihnejo otroci. Nikoli niso slišali. To je strašansko žalost. No. Greva nazaj na stand-up. Imaš ti zdaj v planu recimo stand-up, ali te zanima tudi televizija, imaš kakve druge plane, ali je stand-up to, jaz kar boš počel? Jaz v bistvu pišem in tak ene vrste sitcom bi lahko temu rekel, ki je, kar se mene tiče, zdaj sem se spoznal celo z neko producentsko skupino, bla, bla, bla. Tako da začeli, malo se kamenčki sestavlja, začenjajo, ker ljudje, ki me videvajo, spremljajo redno, mi začenjajo zaupati na nek način, da nisem, kako se temu reče, muha enodnevnica, recimo, pa da imam malo več za sabo, ne, kapacitete, da lahko ustvarjam, da mi pač ni ratala samo ena predstava, da se z mano mogoče posplača resno vsest. Ne. Tudi neka producentska hiša se je pojavila, zdaj King Kong Production, ki bi me radi na turnejo po Sloveniji peljali, ne, tako da, ja, začenjajo se stvari malo bolj resno, ker meni ni samo do tega, da bi moja oseba se pojavljala v medijih pa na televiziji, ampak da bi to moje delo, to, kar jaz napišem, živelo tudi skozi tuja usta, ne. Jaz sem tudi včasih pisal za tebe Paradižnik, recimo scenarije, ne, pa sem delal predstave lastne, avtorske, pa gledališke predstave za otroke, pa take stvari, ne, ampak jaz sem potem to, ko sem se ločil in ko sem šel v Anglijo zanemaril, ker to je enostavno takrat bila neka kreativa, ki je nisem resno vzel. Ne? Jaz nisem imel nikoli občutka, da lahko s tem, kar rad delam, da lahko živim od tega. Ne? Ja, ja. Imamo tudi neko vrsto preširnostkega pevcu, ne? On živi, umrje brez narja, bla, bla, cankarjanska travma in travme. Ja. Ne? Tega se jaz zdaj odvajam v bistvu. Ne? Ljudje se moramo zavedati, da samo od tega, kar res rad delaš,
bi moral služiti in živeti od tega. Ampak to moraš imeti najprej v glavi, to je možno. Ne? Ja. Ena kolegica, zadnjič Nataša, mi je rekla, da je prebrala nek kvot, da bi človek ne imel v življenju tri hobije. Od enega ne bi živel, se pravi, da zaslužil denar z njim, od enega ne bi bil neki taktilnega, se pravi, da igraš inštrument, neki s prsti, rokci, glina, karkoli, pa eden je tak, da še nekaj ustvarjaš. A ne, en je pa športni, ja, trije so. Ian McKellen je rekel, da nastopa v filmu za denar, na televiziji za popularnost, v teatru pa za dušo. Bravo. Približno, bravo, ne, bravo. Približno to, to, tako. Ne. To je to, to je to. Mislim, česa je treba živeti, je bi ka kapitalizem. Kako so na tebe gledali Britanci, gor se pojavil kot nek Jugoslovan, ali jih je pač bolj ukurac, ker pač itak imajo tam gor pestro? Edino, kar oni prepoznajo na odru je, ali funkcioniraš ali ne. In ko Angležem uspešno prodaš poezijo pa komedijo, pa se lahko malo ponosim na se, ne? Definitivno. In dejansko sem imel jaz par let zapored sem delal, bi so redne nastope in so me vabili, ne? Dejstvo je pa, da ne moreš skriti, da si tujec in tudi tega ne smeš, ker tudi tega ne cenijo skrivanje pa pretvarjanja, ne? Ja. Ker hinavščina je najhujša, čeprav to je britanski nacionalni šport. Ne? Ampak kadarkoli reče, ne, sorry, reče ja, v bistvu fuck you, ne jim da sam, dat veselja, da bi rad se potujčil po Angležju. Moraš ohraniti svojo identiteto, ker po naglasu te tako ali tako slejko prej naštudirajo in potem ne moreš biti 100% britiš, pa bog ne da bi kdo hotel biti. Ne? Ja, ja. Ampak dejstvo je, da si lahko zabaven, tudi če nisi Angleš in to potem cenijo. Ne? Ja, ja. Tudi za stand-up je zelo pomembno, da si avtentičen. Ne? Ja, in avtentična beseda, bravo. Ja, pa fajn je, ne, da se ne pretvarjaš, ne? A veš, itak se našponaš, malo na odri jasno, nisi tako, kot zdaj tle, kot govoriva v lokalu. Ne? A veš, maha z rokami. Čeprav na moji predstavi je to tako funkcioniralo, skoraj da. A si bil tok? Skoraj da tok. A, hodol. Na, ko sem potem posnetek gledal, ja. Rekel, o, to star moj. Je to kje za vidi? To je super presenetil. Veš kaj, bom naredil samo trailer, je? Kratke, ja, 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 ja. Ker cele predstave ne bom, da je ovam, ker ima smislo. Samo, dokler jo še delaš, jo delaš, ne? Pa ta predstava je vseeno bila malo, da ne še delovna premjera, ne? Uh-huh. Bom pa, imam trailerje v delo, ja? Bom dal trikrat pa 6-7 minut van, ja? Super, super. Ja. A veš, tudi da publiki ja, malo seveda, rečeš, seveda, ne? Da razumem, tudi da si pogledaš pa prideš, razumem, ja. Ne? Koliko ponovitev si imel za enkrat? Samo ena je bila razdaj, ker sem samo eno hotel napraviti. Sem pa ta, si vzel, 30. september, potem si pa vzel zdaj en teden, malo počitka na morje, bla, bla, bla. Ta teden se zdaj vračam, bom naredil malo analizo, usedil sem se že z nekaj ljudmi, ki so mi povedali par gorkih in sem jih vzel za milo in gotovo. Tako da imam pa naslednjo predstavo 3. oktobra v Mariboru in bom v bistvu imel 15-20 minut prvi del torej predstave namenu analizi zadnje predstave, da bodo tisti, ki bodo na novo prišli, slišali, kaj je bilo, da se predstavim, potem pa spet ena ura novega. Ne? Super. A veš, da je Shakespeare delal nekaj podobnega v svojih igrah? Zanimivo. Tudi te teatri, kakor so bili, ne, globo, ja. So ljudje, niso imeli ful potrpežljena, so prišli pogledati za par minut, pa šli. Ne? Ni bilo tako, da bi skusil. Zato je vsak ta act, ne, je mu nakrat prej uvod še, ko so počeli. Ja, in zato se tudi reče break a leg. Ne? Iz tistih časov to ne pomeni, da zlomite nogo, ne? Ali pa kaj tako folk neumno misli, break a leg pomeni, da si tako dober, da se boš na koncu predstave lahko preklonil ljudem. A veš, kako so Britanci, ne, break a leg. Ja, zanimivo. To ful folka ne ve, a veš, kao, zlom si nogo, hvala. Ne, stari. Preklon se. Ako se prekloniš, okay. A torej, da boš zdržal se do poklona. Tako okay. Ja, da boš tako dobro, da se ti bojo ljudje... Lepo, hvala ti, to pa smo zdaj lepo bojo, fajn. Tako da v bistvu ljudje reče break a leg, ti hoče nekaj lepega. Jaz sem si zlomil ključnico, 3 tedne pred nastopom, tako da in to napred večer črnega humorja na panču. Ne? Se zajebaš, sam to ti celo ramo gor drži. Stari moj, jaz sem imel zdaj po 3 tednih, sem šel na morje že z ruzakom. A, pa se ti dobro zaraslo pa vse? Fajn zaraslo, zdravnik pa je rekel, razgibavanje do bolečine. Stari. Dobro, ja, vem, dobro. Bude fajn. Ne, delaj, vse treba. Ampak, a veš, pa delo? S koleso sem padel. Aj. In pa pride pred Cankarjevi v Bermudskem trikotniku, skupščina Cankarjev dom, Maxi Market. Ja. In pride policija, ti vzame 80 evrov, ker nisem prilagodil vožnje razmeram na cesti. Si plačem takoj pa 40. Malo, se nek morja slušati, ne. Tako da nikar ne padajte s kolesi. Ja, to je drug šport lahko. Čakam tole, sesejen. Sem pa zavarovan po školbeno nezgodno, tako da vočemo kakaj si razdelo. Ja, to moraš zavarovanic prijaviti. Ja, seveda. Imaš še kak nasvet za mlade komike, ko bi se želeli lotiti stand-upa? Morda? Ja, nasvet je ta, to bom poznal čas povedal.
zami mikrofon, pojdi na odr pa reči, mene je strah, mene je malo sram, mene je malo nerodno, ampak jaz bom vseeno povedal paravico, vi pa presodite, a sem ali nisem. In to, če bodo rekli, da nisi, moraš še enkrat, pa še enkrat, pa še enkrat, sleko priti bo ratalo, če je to res v tebi. Če pa je to samo muha in dnevnica, potem pa srečno to prvič, paradajzi čakajo. Bedni pa paradajza, super, super za svet. Nova Kaveč, tudi ki je intervju rekel, da se je zadal cilj, ko je ta prvič stopil na odr, da bo desetkrat. Da upal videl, če je zakaj ali nije. Ali zdaj pa legenda, z Desperico delata tole šov Slovenec in pol, ne, pa s Kuzmanom, pa s Kečehodi, ja. Pa vse to. Ne, Leše v Zanžmarje bodo, pri nas pa odmigeti. Ja, je lušten, ne, lušten možaker, stari pa humor ima tak, da je fjerti. Pa sem ga liho vprašal, kako predstavo delaš, pa je rekel, ja, ni predstavljava Sperico, ne. Ja, the best, stari, the best. Fajn je. Tako da, Rene, najlepša hvala. Hvala tebi. Super je bilo. Pa se vidimo na odrih, srečno. Hvala. Čau.